Prihodnost svetla se v daljavi blešči, preteklost temna vedno bolj in bolj temni. Prisluhni krogli, to je vse, kar si želiš, če si osusova, lev, hijena, mačka ali miš. V kroglo desa zate gleda, da ma ostrega pogleda, vse pove ti po pravici, ne preseda, ne najeda, ko spregleda ti pove, tvoj lev bolita ali bo beda. Desa pač edina, jasnovidna je soseda. Zakaj? Ja. Zakaj? Čak, da pozdravim publiko. Draga publika, dober večer. Kako sem srečna, da ste nocoj z nami. Srečna, srečna, srečna. Tam stoj, da mi ne bi bliz prišel, ker prav vidim tvoje plunke, tak plunk imaš, ka bičkova skala, ki je zdaj prot men letu in koronavirus se v tvojemu plunku vidi s prostim očesom. Ja, kje imaš masko? Kakšno masko? Štih bod. Grozen. V glavnem, se upravičujem, jaz sploh ne vem, zakaj sem prišla, zakaj hodim sem v to rdečo cono, čim pripeljem čez črn kal, sem v smrtni nevarnosti, ne? Ja. Danes je pa še posebej navaren, Lukas. Zakaj? Ja, zato, ker ima tazga gosta, ki je zelo bolehen in se ga takoj se prime. Do pa je on? In on po stanovanju hodil v skafandru pa lula skozi cel od respiratorja. Resno, danes je resno, tako da se drž tam in se pogovari z njim sam v znakovnem jeziku. A, ok, ja. Znakovni. Ker z nami ja. Je nocoj največji bolnik med imitatorji, najbolj imitatorski bolnik med bolniki. Z nami je igralec, imitator, pevec, plesalec, voditelj, profesor violončela. Z nami je Tilen Artač. Dobro večer. Ja, dobro večer, Tilen. Ja, se je razdalja. Je, absolutno vse smo razkužili in tako naprej. Ja. To je, da ti predstavim, to je naš plesavc, Lukas. Da veseli živo. Je sicer v globoki depresiji že cel življenje, ampak v tvojo zaščito danes sploh ne bo govoril. Lahko pa kakšne par plesnih gibov pokažeš. Ja, ne, ne smeš govoriti. Zakaj pa naplešeš? Poškodba. Poškodba? Kaj? Uf. Česa? Malo zvid gležen, ne? Poškodba srca? Ne, malo zvid gležen človek in ne more plesati zaradi tega. Jaz sem iz 20-kratnim zlomom golenice plesala v Triglavski koči, kaj že una koča pod kredarci. Celo noč, koliko. Ja. Ko? A ne, kakšne poškodbe so že medva imela. Praktično brez nog takrat. Ja, praktično brez nog. Ja, morala sem si nogo takole čez dati, ker ni res grozen. S česa pa misliš, če imam jaz. Jaz sem cela stitana. Robocop nima za burek prot men. Cela. Tle imam 14 šraufov iz titana. Tle imam šraufe. Ti už pa ne oš plesu zratene tele, ne. Povej, koliko smo... Ja, na zadnje smo hoteli ten dopust, na All Inclusive, dol v Egipt, pa skozi detektor kovin ni šlo čez sploh, ne, so jo zavrnili. Povej, koliko smo jo ti lobanje opočeno. Ne govor. Ja. Jaz sem prebolil večkrat ta virus počene lobanje. Ja, enkrat smo čivam padle, si je kaj mogel takole nest.
na urgenco, tako le nis oči. Skoraj nič nisem videl sploh. Ja, to ni nič, tako da, glej, ja. No, v glavnem, ja, no, to smo vzeli. Ti, ja, ampak v redu poškodbe, kako pa kaj? Zanč smel tega raka naprostati? Ja, to sem jaz že vse prebolil drugače. Ja, to sem jaz vse prebolil praktično. Se pa, veš, zdaj medicina, to me zelo veseli, se ne, zmer napreduje, ne, in skladno s tem se vedno nove bolezni pojavljajo. Ja, se sem imela tudi raka naprostati. Aj tudi? Daj pa, to pa nisi povedala. Ja, takrat se še nisva poznala. A, ja, pa, ja, pa ga ja, še nisi prebolela, ne? Ja, sem imela, pa pa škrofulozo, elefantiazo, sposojeno ledvico. Ja. Ni da ni, se ti pa tudi, ne? Ja, se to sem ti jo jaz posodil takrat. A, točno, ja, ledvico. Ja. A sem ti jo vrnila? Ne. Aha. Ok, a jo rabeš? Ja, načeloma bi bilo fajno, ampak lahko zdržim še kakšen mesec, dva, no, ampak načeloma od tega že kar dosti. Ok, da si bom pa, ti imaš kakšno ledvico za posoditi? Nima. No, bomo že nekak zrihtali. No, ja, grozen, sicer jaz sem na zmeri bolj bolana kot ti, ne. No, tle, ja. Brez veze, da se sploh karkoli pogovarjava. Jaz sem lahko klinično mrtva. Koga? Mislim, se sem še, hočem reči. Pa so te oživljali? Ja, se vede, 14 dni skup. Pa ni nič pomagali? Ne. Aha, kva smo pa? Operacija na živem srcu. Sem se že sama operirala na živem srcu. A, mislim, res? Na odprt, to, ja. Aha. Pa je operacija, se pravi, takrat si klinično ja, umrla. Ja, ker sem jih imela povem kufr in pa sem se sama na srcu operirala. Res? In masažo srca sem si naredila. Svaka čast. Sem zmagala. Ja, ja, brilo. No, v glavnem, a s kaj rekel? Jaz sem si mogel, klinično sem si prsi povečal. Kako pa? Sam sem to naredil, sam sem bil pod narkozo, tako da se ne spomnim, ne, če veš. Aha. Ja. Ampak je pa zelo zahtevam poseg, pa ful sem krvavel pa je. No, jaz sem si dala, enkrat sem si dala... Ne, povej, povej. Mlečne žleze odstraniti, tako da imam zdaj tukaj sam prazen žakelj, pa narabim torbice. Se pravi, ful lažje zdaj kupovati v trgovini, ne, kaj te vozički pa krst tudi. Tako imam tak žepek, pa sam fok, fok, fok. Aha. A si nekaj rekel? Ne. Ja. Ja, veš, nismo bili cepljeni, ne? Ja. Ne, jaz sem pa bil. A? Kaj? Jaz sem bil cepljen. Čakaj, ti si bil že cepljen. Ja, s ta drugim odmerkom. Oh! A vi pa nista bila? Ta je bil že cepljen, mi dva ja. Bolnika z vsemi temi boleznimi, ki jih mava, pa ne. Jo, ne to je pa vred. Ta država, ne? Ne, mislim, se meni nič. Ne, ne, mislim, meni nič, ampak imam pa pač diagnosticirano težko depresijo, no to. E pa se to imam že od rojstva. Kaj? Je to diagnosticiran. Nimam sam težke, imam najtežjo. In kako pa, da nisi to uredila? Jaz se jem tablete. Ja, ne cepljeni. Ajde, bi bila cepljena zaradi tega. Lej, v tem, to je moja velika bolečina, ta cepljena. To je moja taka bolečina. Sicer pa bomo imeli uživo na telefonu tudi gospoda Kreka. Jo bomo malo prišali. A veš, ti moraš iti, zdaj, ko smo na občine, ne? Ja. Ti moraš iti v manjšo občino. Če si ti zdaj v Ljubljani to čakaš, ne? A veš, jaz sem tudi Ljubljančan, pa sem videl, da v Ljubljani se nič ne da narediti, ko vsi rine v Ljubljano, ker niso z Ljubljane, a veš? Vsi rine, ja, ti moraš iti v manjšo občino, manj korako imaš do trgovine, manj je gužve, manj je tega in potem se lahko cepiš. A viš, to pa ni novem predlog. Tako, jaz pa zdaj mislim, da je prišel čas, da prinesemo našo mačko. Tako je. Da jo predstavimo gospodu Artaču. Ja, pozabila sem povedati, se morava vikati. Aha, pardon. A jaz dost govorim. A? Bi mogel več govoriti, dost govorim. Pa... Najraj sama govorim, ampak če že moraš kaj govoriti, pa okay. Kaj reč, ne? Ja. Ja. Torej, tarantatan, da ti predstavim, to je naša mačka. Aha. Ona je snovidna mačka. Okay.
ona obstaja tukaj od začetka vesolja. Zdaj najnovejše teorije govorijo tudi, da ga je ustvarila. Ja, a ni letos obletnica vesolja? Kjera pa? Ja, kukor vem, letos obletnica, ne vem, 15 milijard, a ni letos prav? Jaz ne štajem. Na 4. aprila. A bo to 4. aprila? 4. aprila je letos. A res? Ja, ja. Obletnica vesolja. Tako. Mislim, to ba je govorijo, da se letos nekaj. Ja, ja, ne, sem imaš prav, čist mi z glavo šlo. Da bi vodil ta dogodek. In zakaj si rekel ne? Ja, ker je velika noč, ne? Ja, na veliko noč, ne, kaj češ? Pirhi pa to. Lahko ti dajo kakšen komet. Ne si mogoče to povezal pol z Jezusovim tem ustajenjem, no? No, ne vem zdaj, a veš, jaz tudi od začetka se ne spomnim vsega, zdaj človek veliko pozab takole, ne? Mačka nič ne pozab. No, spomnim ona. Tako da dajmo mi zdaj kar s tole našo mačko začeti. Ona bo tep šlogala, bo povedala, ker ona vid. Okay. Zdaj, če boš imel ti kasne kakšno vprašanje za mačko, jih seveda lahko postaviš. Ja. O čemerkoli, ker ona res vse ved. Torej, čak, da se moram skoncentrirati, ker jasno slišim. Zdravje. V svoji glavi. Zdravje. Zdravje? Ja. Ok. Ja. Mačka je rekla, da absolutno ne smeš v naravo. Nobeno naravo, niti na eno mečkano gredičko ne smeš stopiti. Na nobeno, na kvadratni centimeter trave ne smeš stopiti. Več, nikoli. Klopni meningitis. Kolikrat ga že imel, ja, sem ti bot. Vsak let. No, ampak smrtna nevarnost prežinate v travi, v podrasju, smrtna. Ja. A prašam kaj? Ja, prosim, ja. A, alergija. Si rekla, na vse. Na vse, ker obstaja v naravi. A, tako. Alergija na naravo. Alergija na naravo, ja. Sam še doma. Ja. Dobro. Mačka bo povedala, kaj je o tepa, ne? Kaj ona o tep ve. To bo zanimivo. Ja. Tilen Artač, vi ste nekje z osrednje Slovenije, lahko tudi širše, tudi z kakšne sosedne države, ampak tle nek, no, še kar v Evropi, no. Ja. Rečmo, ja. Prihajate, star ste 86 let. Ne, ne, to pa ne. Sem pa mečkaj mlajši. Ja, ona pove biološko starost. A, to pa ja. Ja, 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 to pa ja, to pa ja, to pa ja. Potem po poklicu ste pa ključavničar ali pa duhovnik? Duhovnik sem hotel biti. Ne, ti si duhovnik. A nisi ta Martin Golob, ki ima ta vlog? Točno! Ta župnik iz Grosupla, no? Zdaj v Grosuplam prebil pa Bohinjo. Ja, a veš, kaj ima te vlog? A ni on ta? Vem, jaz to gledam. A pa nisi ti on? Ne, ne. Ta z Grosupla, ta župnik. Ne, ne, tu je, ne, ne. Ne vem, a ste prepričan, namreč mačka ne, pa, je še nekaj povedala. Hotel pa sem biti otrok, to sem hotel biti. No. A, vidiš. Ja, možno, zakaj da, kle, pa pol da se niste bil? Prosim? Zakaj niste bil pol duhovnik? Kje se je zataknilo? Ja, ja, mislim. Pri Bogu upam, da ne. Pri meni je bilo tako, ne. Sem rekel, posluh imam, pet znam, govorit znam. Si za župnika, a ni, to že kar neki, ne. In? In potem je šel na Kora, kaj na Koro ni šlo? Ne, še višji sem šel. Aha, še višji. Še višji od Kora v Turen gor sem šel. Okay. Pritrkavat. Ne? Aha, to točno, vi ste uradni pritrkovalec. Uradni pritrkovalec sem. Res? Župnija Brezovca, ja. Uradni pritrkovalec. Zdaj že nekaj časa, sicer ne toliko, bil sem pa uradni pritrkovalec in na naboru najboljši pritrkovalec leta, mislim, bil tam ene leta 2015, po mojem, mislim, sem bil med najboljšimi. Na kaj pa pritrkuješ?
na zvonove. Aha, si mislil, da tako, da pritrduješ, ne? Da pritrdiš, ja, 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 se strinjam, ne, pa pritrkavaš. Ne? Pa, no in sem hotel biti župnik, no. No. Aha. Ampak kar nekako se mi je pozdil, da pa... Te ni glas poklical to, bo, ne, boga, ne, ta klasične ne, zgodbe. Ne, ženske sem imel zelo rad in pol... Ženske si imel rad? Ja, in potem sem rekel, ma, pa mogoče pa res ni ta poklic za me. In zakaj pa ne? Mislim, kaj ima pa to veze? Ja, mislim, ne vem, no. Jaz poznam velik župnikov, ki so srečni v svojih zvezah. Ja, to so bolj govorice, no, to se bolj po vas govori neki, no, to ni zdaj. No, ampak ja, ne vem, imam še en... Se lahko še grem, ne, se praktično, si... Se kaj pa? Nikoli ni prepozno. A ne, da? Ne, ne, mi pa mačka še nekaj hoče povedati. Ja. A zdaj pa že prav revi. Kaj? Neverjeten. Seveda lahko ste tudi Martin Golob, ali kar kakor mačka prav, da vi v resnici sploh ne obstajate. Da imate aha. Eno tako duševno bolezen, ki se reče schizofrenija multiple osebnosti. Ja? In da v vas živi več osebnosti, različnih. Se pravi, jaz kot jaz pa ne obstajam. Ne, vi ste samo ena izmišljotina vseh vaših notranjih neka, osebnosti. Neka kmota mišic in... Nek PR njihov ste, aha. No. Ja. Pa kada rabite, da izgledate normalen, pa to, recimo, če aha. Greste na občino ali pa kaj. Ja. Ja, pol vas pošljajo. Aha, aha. A pol moramo rešilca poklicati zdaj. Pa ne, veš, kako bo zanimivo se s to ljudmi pogovarjati. A ja, ja, ja. No, to bo v redu, ja. No, ampak... Kontrolo nad vsemi, ja. Ne, mislim, vse te osebnosti vaše ima pa čez ena Svetlana Makarovič. Se pravi, on je kot strici z ozadja. On je tako kot strici z ozadja, ona vse te nitke vleče, kakor ne paše. A, okej, okej, možno. Ač vam je dva to... Mislim, jaz nisem nikoli tako dojemal sebe ker, na tak način, ker no, se, ampak... že cel življenje želim s to gospo govoriti. Svetlana Makarovič. Pa je šlogat, pa je okej vprašati, ja. Ja, vem, sem to mogel ne. A bi nam to lahko omogočil? Ja, jaz lahko probam poklicati, ampak ne, malo bo za počakati. Dajte probati, ne. Gospa, ki je v letih, zna biti zelo arogantna tudi na momente, ko lahko probam, ampak bi pa mogoče bilo fajn, ko pride. Povejte, da se de samo, ki si želi zno govoriti. Mogoče bo pa to pomagalo. Mogoče pa. A se motam? Ja, ne vem, bomo videli. Takoj pridem. Minuto počakajte. Gospa Svetlana! Ej, če bo rekel, da se hočem jaz zno pogovarjati... Gospa Svetlana! Bo, ker me žive namore. A res? Ja, no, ti se ima nekaj tudi v knjigi. Gospa Svetlana! Pust. Evo, sem rekla na bojo. Me prav zanima, kako se je zmazil. A jo ni, ne? Saj sem je zdel, da si naupa. Ni sploh ni tle. Dobar večer. Čakaj. Opa. Torej... Fak. Tihbot. Torej... Rada bi povedala... Da se mi grauža ta obe dva. Mi dva? Ja. In mislim, da nima smisla se z vama sploh ukvarjati, se ukvarjati s to človeško pametjo. Kaj pa je smisel? S čim se pa smisel ukvarjati? Smisel se ga je, da stih. A ja. Da stih. Ja. Da stih. Kaj pa z mačko bi se pogovarjali? Zelo rada. Zelo rada. Živali imam pa rada. Ja. No, a vam lahko mačka kaj prosim, šloga? Ja, prosim, me zanima. Okay. Zanima me, glede... Čakajte, nekaj mi hoče povedati. Ja, te, rok, ta tovarna, pa Metelkova, kaj bo s tem? Aha. No, govorite v tem, rajš gospa Svetlana, tam bo zdaj zavetišče za živali. A, to je ja. Lepo. Zavetišče za živali da, bo... Da povejte, kaj mačk ja, govori, mačka, no, ne mi nakladati. Mačka je rekla, da vi mačk sploh namarate. Da jih imate doma in jih gojite za to, ker si pol pelt montljene z njih delate. A, to pa ni res. To pa ni res.
Ker ta mačka je drugače nezmotljiva, ampak mogoče... Jaz sem velika ljubiteljica živali, tudi mačk. Zdaj pa, če pet monclic naredim, pa je to najvišja oblika te ljubezni. Aha, da se v bistvu oblečete v mačko. Tako. Aha, no, se to bi vse logičen, ne? Ja. Samo moment. Ah, to pa... A ste vi verižna kadilka? Prosim? Če ste verižna kadilka... A me vidite s čikom v tem trenutku? Imam cigaret, ki je bliz? Ne. Ne, ampak tako smo vas že videli. Ja, pa. Ste napisala knjigo Prekleti kadilci, pa to. Ja, pa. Eno, ker mačka prav, upam, da niste nehala kaditi. Ja, sem, ja. Dnevi so vam pa šteti. Če ste pa to res naredila, to so vam pa dnevi šteti, ker mačka prav, da absolutno ne smete nikoli nehati kaditi, zato ker je vaš telo mutiral že pred leti, tako kot virus, in sicer je mutiral tako, da je popolnoma prilagojen na nikotin, da deluje na nikotin. In če mu ga bo, a se kaj slabo počute? Ja, malo se čutim tresavico. Pa. A vidite? Ja. Ja. A sem kaj bleda? Zelo. Res? Zelena? Ja, celo siva. Siva? Mm. Ja, se barvam. Ne, mislim v kožo. A, v obraz kožo. Lejte, zato, ker v bistvu vam teče po žilah praktičen katran, oziroma kot vezivno tkivo, recimo v kolkih, pa to, kar imamo mi te pač maziva, ne, da nam sklepi deluje, jo imate vi katran. Zato ste pa tok mladostna, pa tok hitra, pa tok čez uvere skačete. Ali bom jaz te kuzlerije poslušala cel večer, ali sem prišla, da mi kakšno svojo pesem povedala? Ali... Ja, to. Ker druga... A bi bila ta možnost, ki se pa sploh nisva upala vprašati? Ja, novo pesem sem napisala zdaj, pred kratkim, v sodelovanju z enim največjih umetnikov v slovenskem prostoru. Človek, ki vam garantiram, da bo v kratkem nominiran za Ježkovo nagrado, to je predsednik države Borut Pahor. In sem v sodelovanju z njim napisala eno pesem, on mi je narekoval, jaz sem to pisala in bi rada zdaj to malo predstavila širši javnosti, česa vse je zmožen naš predsednik države, ki ima izjemno odgovorno funkcijo, človek, ki mora sprejemati težke odločitve. V težkih situacijah. V težkih situacijah, z vso odgovornostjo, z iskro v očeh. Kako se on upa fotografirati na stopniščni ograji tkole? Ja. Mislim, kakšen pogum, lahko je potres. Ja. In kaj? Da ne govorimo, kako se on upa na drsalke in drsa. Res, jaz samo strmim in vsaka njegova objava pa tist, ki gre na tistmu, ki... Kako je v škatle tampone dajal? Neverjeten. V tovarni se spomnite. To pa je bil pogum. Tampone je noter pa kjero. Ker veste, koliko ljudi je tampon že ubil? Ja. Ja. Raznese tampon. Tausend künstler. Ja, res neverjetno. Pa kako se spomnim, je šel na Japonsko kot predsednik, ko se je v predvolilni kampanji predtem preizkusil ogromno poklicov. Ja, ga ni bilo. Ko je bil šlosar, cvetličar, smetar, hlapec na kmetiji, potem je šel pa na Japonsko in se preizkusil v poklicu gejše. Ja. Lažje bi bilo govoriti, kaj ni bil, ne? Kaj je bil. Ja. To v poklicu gejše sem rekla, to je pa neverjetno. In sem rekla s tem človekom, moram jaz napisati eno pesem. Velik človek. Sva se dobila. Kje, na Brdu? Kako? Na Brdu ali predsednik? Prik, na Brdu, Ljubljana, Brdo gor. A ja? Ja, ne pri Kranju. Ja, unga, tam je pri Ljubljani. Ja, nima cajta hodit, pa je bilo nekaj za sedem, mislim, celo vlada imela nekaj, pa nisem hotla tja rin. Torej, jim je narekoval to pesem, in bi vam jo zdaj, če dovolite... Ja, to sem lahko.
v imenu predsednika države bi povedala to pesem. Ja. Borut Pahor, tralala. Tralala, la tralala. Ta trala, trala, tralala. Tra trala, trala, tralala. Tra trala, lala, lala. La. Tra trala, trala, tralala. Tra trala, trala, tralala. Ta trala, trala, tralala. La trala, trala, tralala. Trala, tralala. La trala, trala, la, la, la. Tra, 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 la, la. Tra, tra, la, tra, la, tra, la, la. Tra, tra, la, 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 la. Ta, tra, ta, tra, ta, tra, la, la. Ta, tra, ta, tra, ta, tra, la, la. Tra, tra, la. Tra-la, tra-la-la. Tra-tra-la. Tra-ta-tra-la-la. Tra-tra-ta-tra. Ta-tra-ta-tra. Ta-tra-la-tra-la. Tra-la-la. Tra-tra-la. Tra-la-tra-la-la. Ta-tra-ta-tra. Ta-tra-la. Naš predsednik Borut Pahor. Ne men ploskat. To me je tako pretresu. Mene tudi, pa sem mlajši. Mi ga te bolj dal tako, da si zapišem, pa še nekaj vas prosim. Lahko še enkrat povem. Mislim, da je lahko. Bis, ja. Samo ta konc. Sam konc. Samo ta konc. Ker to tako globok to. Si zato. Tega sveta je zahil. Tih bod, konc. Ja. Tralala, tralalalala. Ta trata, tralala, tralala. S takim občutkom to poveste, gospa ja. Svetlana. Z občutkem je to napisano. A pol se vedno poznata dober. O, pa kako? A bi vi lahko meni en selfie z njim zrihtala? Ja, zdaj na štengah, zdaj težko zaradi tega virusa se ne smemo dotikati, ne, ograj na štengah, tako da mogo. Čekat, bo bolj tako. Ja. Jaz bi zdaj pozvala naše gledalce, če jih ni ta pesem toliko pretresla, da so se preveč globok zamislili, da lahko tudi pokličejo, vprašajo, kaj je gospod Svetlana, vprašajo mačko, bom šlogala, ne vem, karkoli povejo, pač telefoni so odprti, Lukas bo povedal številko. Bom povedal številko, sam da pridem na mesto. Evo. A mene še rabite? Čaki. Poklič. Samo moment. Na nič, sedem nič, tri, sedem nič, sedem štiri, ena, zveza je dobljena, ti sem poklič na nič, sedem nič, tri, sedem nič, sedem štiri, ena. Poklič na nič, sedem nič, tri, sedem nič, sedem štiri, ena. Če pa nas ne dobiš, pa na YouTube chat napiš. Tako. Tle napiše vse. Gospa Svetlana, v bistvu, ja, bi zaključila z vami. Mene sem zanima... Ja, bo kdo zdaj poklical? Kaj? Bo kdo zdaj poklical? Ja, zdaj? Ponovatno ben, ampak aha. Mogoče danes bo, ko ste glih vi gostja. Da se ben rekli, jaz pokličem. Ne, lahko jaz pokličem. Koliko je? Mogoče kasnej. Zdaj aha. Bi vas prosila sam, da še eno vprašanje imam za vas. Pa bi pa še stenga imel. Ok, prav za gospod Svetlano. Prav za gospod Svetlano. No, pa bi vas pa sam vprašala, ba je, ne bi se vi želela z gospodom Tilno Martačem poročiti, aj to resim. Ja, zaročena, zaročena sva, uh-huh. Zdaj ga pa tožem zaradi očetovstva. Aha, jaz ja. Držim pesti za vas. Ja, ja. Jaz tudi na sodišču se bo. A cepljena ste bila? Ja, že ja. Aha. Ok, pol to s karanteno nimate... Kaj ima pa to veze, to vprašanje, mislim, z današnjim pogovorom, kaj pa ima to veze?
No, ne vem, mislim tako, no, vi ste znana, da ste že leta v karanteni. Neko vprašanje, pa se popolnoma, sem bila že cepljena, ki že to. Okej, okay. Ti si imel še eno vprašanje. Absolutno. Svetlana, ne vem, če se spomnite, ampak vi ste delali v gledališču Koper leta 52, 53 in 54. Ja. Skupaj s Kavaco, z Mileno Zupančič pa to. Mm. Po se pa teater zaprl in se leta 2000 šel odprl in leto smo v gledališču Koper 20 let. Nikjer ni podatka, zakaj se je teater zaprl. Vi ste bili takrat po vojni... Ene ključe izgubil, jaz ne vem. Do? Ene ključe izgubil, ali kaj? A ja. Da po moje, jaz ne vem zakaj. Hišnik je bil ključ izgubil, pa je bilo zaklenen, ni šlo več se vklent. Taki časi so bili, material je bil takrat drag, nove ključe, novo ključavnico, da je pač nekaj časa trajal. Gospa Svetlana, jaz vas ne bi več utrujala, res, ker še... Ja. Ste me že. Jaz sem vas že, ja, upravičujem, upravičujem. Ja. A bi mogoče s kom od... Artača ti... nazaj pokličem, ali kaj? Ja, prav sem... Imam Artača nazaj poklicala. Ja. Jo, najlepša hvala. Lahko noč, nasvidenje. Se niste preveč utrudila se. Zelo sem se, ampak lejte, kar je je. Jaz mislim, da je to njen zadnji intervju bil zdaj, veš. In da sem imela midva to čast, da... Ja. A veš, koliko naj jo bo zdaj vrtel? Mora. Ja. A veš, da je ona s tem mišo hodila? Ej! O, živjo! Kako je bilo? Gospod Svetlano, no. Je bilo v redu? Veš, kakšna čas je bila, to je bilo tako, mislim, jaz skor, kaj bi se z Bogom pogovarjala. No. A je povedala kakšno svojo pesem? Ja. Ja. Tisto ta najnovejšo. No, mislim, od Pahorja je povedala. Ne mi reči. Kako se vama je zdela? Je božanska, globoka, iskrena, močna. Ja. Da imamo take, pri nas v državi, take tavžen kinclere, lahko ja. Rečemo. Ne? Ja. Sem tudi prav ponosen, da sem Slovenc. Ja. Zdaj pa tako, a ne, ba je, ne bi se mi nekak tudi za Lešem Hojsem pogovarjali. A, z Hojsem? Ja. Ministrom za... A ste ga kaj videl tam zdaj? Je, tukaj. Če ga želite, ni problema. Prosim. Ja. Gospoda ja. Hojsa? Ja. Gospoda Hojsa? Ja, prosim, ja. Ja, to bo vzal, ni. Svijo, ne. O, gospod Hojs. Ja. To so vse mediji, ne. To so mediji, ki svijo, nekateri mediji nas črtijo, ne. Vi ste pa eden tistih redkih medijev, ne. Eden tistih redkih medijev, ki pa poveste resnico, ne. In jaz, absolutno. Jaz bi se odlikoval, ne. Gospod Muh, gospod Lukas, ja. Skrenje čestitke za mediji, ne. Mediji, ne, ne, ki ne črti delo vlade, ne. Ja, ker mi nismo srednji mediji, ne. Ne, mi nismo manjšinski mediji. Manjšinski mediji in dejansko smo se odločili, da vlada bo takšne medije podpirala finančno. Oh. A pa zato, ker smo manjšinski, ker je manjšinska vlada? Zato, ker niste krivi. Vi niste krivi. Ne, vi niste krivi. Ful, mi vi niste krivi. Krivi so pa, krivi so pa mediji. Krivi so mediji. Aha, mediji. Mediji, vi pa niste krivi. Ja. Ja, ne, mi smo popolnoma na vaši strani, na strani vlade, to nikaj se, zato smo vas tudi povabila, ne, mi ne bomo nič vam provokativnih vprašanj postavljali, ne. So bili mediji, ki so govorili o nepravilnostih vlade, ne, zdaj pa imate, so kritizirali delo vlade, ne, zdaj pa imajo proteste, ne, in se videli, kaj bi še situacija, kako daljša situacija. Ja. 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 Ne, mi smo vam hoteli čisto nedolžna vprašanja postavljati, recimo, kjer je bila vaša najljubša igra, ko ste bil kot otrok? Zanimivo vprašanje. Ampak jaz zelo sem zrad igral žandarje pa ti... Raubarje. Raubarje pa žandarje. Ja, sem igral. Ampak sem videl, sem bil Raubar, ne. Kot otrok sem bil Raubar, ne. In sem videl v naši državi, da je težko se obdržati kot Raubar, ne. Uh-huh. Mislim, ti si Raubar, ne. Tebe. Se označil si Raubar, ampak to traja mesec, dva, pa je konc. Pa že zuni, ne. Pa se zuni, če te sploh obsodijo. Seveda, sem rekel, ne bom se nekaj strmel v nekem poklicu, ki je zunaj za dva meseca, so kratkoročka, ne, to ne zanima. Sem rekel, pa policija, ne, minister za notranje zadeve, ne. To pa naša država, to pa laufa, ne. Ja, to pa laufa, ne. To pa se vidi, kakšne plače so, ne. A sem zdaj ustavljal, ne, sem ustavljal vas. Malo zdihno, sem ustavljal.
Imate zvolilnico, imate pripustnico? Ne, nimam nimate. Še. Jaz, ali boste kaj švercali še jaz, kaj? Mislim, kaj zrihta, ne, povedi. Jaz sem policijsko uro bova kar šla danes. Ja. Ja, bom predstavljala, dokdaj pa rabite. Ja, po policijski enkrat, pandemije, če se da. Mislim, najlahko tako presenet, kadar se sneka, ne? Lahko prideva domov v ponoči, v 11. ali pa v 3. Ne? Zdaj pa, če bi to lahko tako, ne? Ja. Da ne bi presenetel nobenega zdaj. Presenetel, da se da tako kar za 10 let zrihtati? Ja. Ja, za 10 let, ja. Ne razmišljam, da je tako neume, ne? To ne da policijska ura, je 5, 6, 7 let, sigurno, ne? Ja, pa absolutno 10 let. Ja, ampak krivi so mediji, epidemija so krivi mediji. Vi pa niste eno teh medijev iz skrivnoče sistem. Hvala. Anže M. ima eno vprašanje iz četa. Kdaj bo obala spet oranžna? Kaj mi smo rdeči. Kdaj bo oranžna? Ja, da bo oranžna. Glede, situacija takšna, kot je, da se mi v skladu z aktualnimi rezultati testov, okuženih z koronavirusom, jih proučujemo. Oranžna bo oranžna, koliko bo se epidemiološka slika izboljšala v primeru, da se ne izboljša, pa se zna zgoditi, da se bo izboljšala. Ja. Obstaja možnost, da se izboljša? To se jaz pravi, mislim, da sem bil jasen, ne? Ja, absolutno, se vede. A kdo ni razumel tega, kar sem zdaj povedal? Ne, jasno. Epidemiološka slika se ne bo izboljšala, ko se bo izboljšala. Še enkrat bom povedal. Jasno bom povedal še enkrat. Vkolikor epidemiološka slika bo začela upadati okužbe, v tem primeru, če upadajo okužbe, se potem oranžni alarm v primeru toče sproži. Tako. V primeru oranžnega alarma vremenskega se potem izniči alarm rdeči. Ne. Rmen? Ne, prekina to. Se prevečujem. Živčen. Oranžni alarm. Ja. Govorimo te o toči. O vremenu. Ja. O vremenskih pojavi govorimo. Ne? Ja. Se pravi, če je toče oranžno alarm, v tem primeru se epidemiološka slika obarva v oranžno. Ja, ne, ne mora biti dvakrat oranžno. No. Oranžno, če je vreme oranžno, potem je rdečo. Rdečo. Skratka, odvisno od vremena, od toče odvisno. Ja, ja. Povejte gospodu, da se bo obarvalo spet oranžno v primeru, da ni toče. Okay. Okay. Jaz sem bil jasen. Ja, čist, absolutno. A kdo ni razumel? Ne. Ampak mi je jasno, zelo te bo rekel, da sem nejasno. Vlada neke ukrepe, sprema neke ukrepe, ki so nejasni. Ne. Vsi ukrepi vlade so kristalno jasni. Logični. Logični, vsak dan bolj. In tukaj se spet vračamo na začetek, ko sem rekel, da ste vi tisti mediji, ki niste krivi. A vidite? Kako smo prišli zdaj spet na začetek, ne? Ja. Ko mi vas ne bomo izrezali, mi vas bomo celoti pustili vašo izjavo. Tako, kot ste rekel, ne, tako bo. Ja, ne, jaz tako, kot sem. Tako? Ja. Tle ni nič, to ne, zakaj me reza, ja. Ne, izjavo sem mislil, ne, da ste rekel, da vas kaj režemo, pa tako. Ja. Tako, kot ste rekel. Tako bomo dali not, vse. Ja. Vse? No. Nič? No. Bo, ja. Celo daje bomo mogli pogledati, da bo slišali. Kaj je rekel? Seveda, kaj pa vaš kolega Krek misel o tem? To sem ga odbavljal, zakaj to meni sprašuje, da če lahko gospoda Kreka pokliče, da bi se bom povedal. Dajte gospoda Kreka poklicati. So bom pa ga poklical samo v tem primeru, da bo še bolj jasno obrazložil situacijo ukrepov. Oziroma, zakaj nek ukrep, ne bo se potem rekel. Da še stroko slišma. Tako, hvala, ko mi pomagate. To so mediji, ki ne kritizirajo, pa pomagajo. Čestite, jaz vas bom odlikoval, oziroma prvo pahorja reči z jaboko na vdiha nekaj, nek sadež, nekaj z glavnem vam bomo zdihnal. Gospoda Krega bi pa zdaj že sposobne prije, gospod Grek. Ja, pa to je zem. Ja, prosim, dejte vprašati, ker jaz nimam časa zdaj na vse vprašanje odgovarjati, še pa je kakšno vprašanje, ki se dotika epidemije COVID nalezljivih bolezni, bom pa zmisel, da bom odgovarjal. Gospod Krek. Prosim. Ne Krek, Krek. Aha. Krek so tisti, no, vse tem. Ja. No, gospod Krek. Krek. Ja. Ne, da ste zamekatali, zdaj kaj Krek. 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 Ja, no. Pek, reč pek. Pek. No, zdaj pa pek namesto eja
Ne. Na mest P-ja rečem ne, kr. Ne, kaj P, ki P nima nobene vize. Na mesto E-ja date širok E, pek. In zdaj na mesto tega P-ja ne bomo dali Ž ali Z. Ampak? V tem primeru, ker sem pač krek, ker nisem žrek ali pa zrek. Ja. A ne? Ja, logično, no, ja. In bomo dali K. A jasno, zakaj bomo K dali? Ja. To ravno tako, kot bi rekli, da Milan na mesto moja bomo dali Ž. Ne bomo dali Ž, ker bomo dali M, ker sem Milan. Ja. Če bi bil pa Žilan, bi dali pa Ž. Logično, ja. Ja, logično, da si ne vem, mislim, aj zbog zemo tem govaš na tak način. Se upravičujem, dragi gospod, ko sem vas... Skratka, Milan... Krek. Ponovite. Ja. Milan Krek. Ne. Da se sliši tako, da se krega. Krek. Ja, da se negativno me predstavili. Krek. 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 A k se sliši na koncu, ali ne? Ne. Krek. Krek. A? Krek. Krek. Ja. Mislim, da te reči krek, pa samo vse zaprite. Krek. Krek. Tako. Probite še enkrat. Krek. No, tu sem jaz. Okay. No, jaz bi vas pa zdaj malo okoli tega cepljenja vprašala, gospod Krep. Ne, kaj me zanima? Ja, zanima me, kako to, da jaz kot starejša občanka, ne. Z velik pridruženimi boleznimi, ki sem se prijavila že decembra, lejte. Še nisem na vrsti, a lahko izletate. Pomlad trka na vrata. Uh-huh. Vreme se je seveda izboljšalo do te mere, da je nekako na obali že sonce in prijetnih 20 stopinj. In vi, kot starejša občanka, verjemite, da ne rabite cepiva prejemati, ker ta cepiva. Nekatera, predvsem AstraZeneca, Pfizer in tako naprej, so nevarna v primeru, da imate stranske učinke. Kar ste bi meni vse povedali, predvidevam, da vi teh zdravskih učinkov ne bi preživeli. To pa zna biti res. Pa še to vas, sem, bi vas rada vprašala okoli teh hitrih testov, ne? Antigenskih, ki smo zdaj že ta drugič naročili od iste firme, ali so ta tretjič, ki se je skazali, da so nezanesljivi. Ne? Ja. In ne vem, a imate vi kaj pri tem? To, da ne veste. Ne, zanima me, če... veste, je popolnoma razumljivo. Ne se počutiti, neč vredinga, ničesa ne veste. Zato smo mi tukaj. Da vam povemo, da vam obrazložimo, da vam pojasnimo stvari, ki vam niso jasne. Noben ne pričakuje od vas, da boste mi to vedeli. In to ni nič narobe, če ne veste. Jaz sem imel problem, ko sem se cepil, ne, pa sem se hotel s Sputnikom. Ne, in sem prišel tja in se rekel, Sputnik, in oni si nehite pluvati, gospod. Ne. Pa sem si rekel, ja ne, jaz bi se s Sputnikom, pa s Pfizerjem. Ne, pa sem rekel, gospod, prosim, ne, mi prosim, če ne, pa to. Zakaj se s Sputnikom ne? Zakaj se vsega tega Sputnika bojijo pa to? Lejte, se bojili, da mu kam polet... Ne? Lejte, še enkrat bi rad povedal. Ja. Mi smo tukaj, da pojasnemo. Ja. Da vam povemo. Da vi dobite določeno sliko v bodi si cepivih, bodi si v vse te... situacija epidemije in COVID-19 in ne se bi obremenjevati s tem, ker tukaj smo mi, da vam to pojasnimo. Mm-hmm. Ampak še kaj zanima? Imate kakšno vprašanje za mačko, gospod? Ja, bi prašil, ja. Ja? Vprašanje za mačko. Mm-hmm. Zanima me, kako bo letos kakijem. Kako bo obrodil kakijem? Ja. Ker je na obali imam zelo rad manj kakije. Kaj jih lahko jem. Kaj nimam težav, zato ker ne rem, recimo, oreh, lešnik, mandel, to so sadeži, ki so teži se jih prežveči. No. Ne upam se vam povedati, kaj je rekla mačka. Prosim. Dajte,
Če ne upate povedati, pa ne povedati. Koliko... Ustanovili so posebno komisijo za kaki, yeah, tukaj na obali. In sicer prišlo je do prepovedi migriranja kakijev. Koga? Na celino. Ma kaki. Z obale. Ja. Ma kaki, daj ti nekaj. Ja, res noč me je mačka povedala. Tako da, če boste hoteli dobiti kaki, boste mogli prijeti sem. Je pa kaki, bo pa zdaj zelo drag, no, ne, pol, ki bo pač dozoru, kaki bo 200 evrov kila. Zdaj sem v Kopru, gled. V Strunjanu je. Kaj? V Strunjanu. Kaj v Strunjanu? Kaki. Kaki. A je niš Kopra? Ne. Je pa se kaka ne pripeljajo Luko Koper. Ja, zato, ker zdaj bojo delali nove droge, bojo delali. Zdaj sem pa jaz zamešal banane s kakije. Ja, ker če ste opazili, na kakije ni nalepke gor. Ne, ne veste, za kaj gre. No? To gre za banane, to, ne. Ja sem zamešal. Gospod Krek, gre za to, da bodo novo drogo delali s kakija. Kaj? Kakijin. Kakijin. A, kakijin. Ja, tako. Niste bil tudi srokovnak za drogo, ampak ja, pa, veste, lete, mene pa toliko zanima, ne, ker se pač tudi duhovna plat te epidemije pa cepljen pa vsega. Škoda, ker ni z nami, gospe, za znane mlakarno. Zno bi se pa tudi zelo rada pogovorila na to temo. A lahko še jaz vprašam eno iz četa, koga zdaj, gospoda Kreka. Koliko časa bomo še imeli epidemijo in policijsko uro? Bomo prestavili na 22 ali jo dali na 20 uro. Tako smešno vprašanje. Koliko časa bomo še imeli epidemijo in policijsko uro? 14 dni. Epidemija. Aha. Policijsko uro smo pa rekli že prej že 10 let. Je pa gospod tako izpovedal. Ja, ja, to pa se, no, evo, upam, da že ve. Kako sem rekla, duhovno plat, vse te epidemije bi radi... Če bi bila vsaj gospa Zvezdana Mlakar z nami, da bi... Ja. Dobar večer. Oživjo. Gledalke in gledalci. Dobar večer, drage moje, dragi moji. Juhuhu, kako sem srečna, vesela, radostna, vznemirjena in globoko v sebi skokodajsana. A veste, da imate... Wow! Reflektor! Ja. Wow! Ja, zan sem brala... Kdo se skriva pod reflektorjem? Wow! Ne, zan sem brala en članek oziroma intervju z vami, ki ste pripovedovala, kako ste si dala vagino, ne? Mislim, vagino, kako ste si dala plise noter narest. Žameten, da je to blazno. Ampak dajte mi povedati, dajte mi povedati, kdaj ste začutili to? Kdaj ste začutili, ste rekli, ja, to sem jaz. Ženska, močna v sebi, čustvena, čutna. On je prej začutil, kaj jaz. Se to njega sprašuje. Mi v bistvu to vstupnino, v bistvu, ki si bo on spolj spremenil, zato denar zbiramo. To je pogum. To je pogum. Ja. To je pogum. Ja. Ker men depresija me ne spusti in me ne spusti. In mislim, da je to rešitev. Ja, sem vesela za vas. Juhu, kakšna koraža. A ne? Ja. Ja, ja, to mora biti človek vseb krmočen, ja, ne? Ja, ja. A vi imate še kakšen nasvet, kako bi premagali depresijo? Aha. Ja. Ja, sva razumela. Ja. Da je treba. Ja, sedim. A to, mislim, vi imate predvsem mlajšega moža, ne? Ja. Sem vesela, radostna in vznemirjena. To je v redu? Ker marsikera ženska se boji, a ne? Imeti toliko mlajšega moža, kako ga bo duhala. Ne, ljudi, primer, ker sem si priznala. Ja, sem starejša. Ampak globoko v sebi sem mlada.
radost. To je važno. Vesela. O, kako je to lepo. Lepo in bolj vas ta korona sploh ni nič. V bistvu ste bila vesela, ne? Ja, radostna. Pričakovala sem korono. Sem rekla, vstopi korona. Vstopi v mene. Tukaj sem, pred teboj. Ja, vzemi me. Odprta, ne? Odprta sem za tebe. Ja, ja no in... Nekaj popolnoma drugačnega potem. Zato... Človek to drugačno jema. Ne, pol je super, ne? Ta epidemija, če jo tako doživljaš, seveda. Mi smo vsi preveč se zaprli, ne? Nismo bili odprti proti virusu in seveda... Zakaj smo se zapirali? Virus nas marati, ne? Ja, zakaj smo se zapirali, ne? Zakaj smo se zapirali virusu, ne? Ko bi se mogli odpreti. Ja, samo rad nas ima. Ja. Rad bi bil naš prijatelj, ne? Ja. In potem išče poti, kako... kako bi prišel v nas, ja. Ne? Oh. Ja. A ni to lepo? Ja. Bom se potem, da se bom... In smo močni tukaj, ne? To smo močni, ne? Ja, ja. In v tem trenutku bi se vama rada zahvalila. Joj, za vajen obisk v studiju. Tok sva srečna, a za mačko pa nimate nič vprašanj. Ne. Aha. Ne. Drage gledalke, gledalci, hvala lepa za vašo pozornost. Rada vas imam. Imamo srečo, da imamo Zvezdano res. Kolik bi bil ta narod turoben, kolik bi se jih še več zapil, recimo, če ne bi bilo Zvezdane. Ah, to si jih je, ja, ne, sej. Ja, več. Res, hvala Bogu. A imamo še kakšno vprašanje? Ne. Ne. Tle se malo hvalijo, da sta tako par modra, par rumena, tako lokalne šale, bolj na barve občine, kakor na... Ja, čaki, bom pa prebral. Čaki. Aha, aha, piše, ja. Zanima tlele Jožico iz Svetega Antona. Aha. A imate vi motorko? Sabo. Če imam motorko sabo? Ja. Čaki, jo imam, ja. Kje? V avtu? Ne. Ne, sabo jo imajo, ne vidiš. Ja. Ne. Kole, le, čaki. Lejo. Sam jo moram vžgati naprej. A imaš kakšno svečko? Ali pa malo mešance? Mislim, če mi je zalil slučajno. Za bencin, čaki. Le, tam imaš samo vodo, kaj? Aha, čaki. Pa še telefon imamo. Zoki kliče. Zoki? Aha. Dajmo Zoki te najprej. Pa motorko. Pa motorko. Ja, halo? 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 Zoki? Zoki, dober večer. Dober večer, Zoki, to... A, gospod Jankovič. Jaz bi imel eno vprašanje za Zvezdo, ne? Za Zvezdano? Za Zvezdano, ja. A ni to Jankovič? Je, ne? Bratranc njegov. Aha. Ja? Ja, kar vprašte? Zdravo, Zvezdana, ne? Dobar večer. Dobar večer. Rada vas imam. Te, mene zanima, ne, zakaj si ti vrnila to ljubljansko državljanstvo, ne? Zakaj bi vrnila ljubljansko državljanstvo? Zanima Zokija. Ne, zakaj je vrnila? Je že vrnila. Aj, zakaj je vrnila, pardon. Zakaj sem vrnila ljubljansko državljanstvo? Ker smo vsi eno. Ker se ne smemo deliti na ljubljansko državljanstvo, na postojnsko, na koprsko, ker smo mi eno, ker smo mi vesolje, samo zaradi tega, ker smo eno. Rada vas imam. Gospod Jankovič, Zoran, pardon, a ste zadovoljen z odgovorom? Ne. Ne? To bo zaprčakovati. Ja, ne. Ja, ne? Ja, ne. Ja, ne. Imate še kakšno vprašanje za kjerga od gostov? Danes jih imamo kar velik. Ne, to je to. Jaz samo bi rad, da pride Zvezda na pogovor. Ne. Aha, za službo neko. Aha. Aha, ja. Ampak ne, a ni on zamišljal Zvezdana? Ne, jaz bi bila varnostnica v rogu, no, če je možno. A mi še denaman dela tam? Ja, zdaj ga ni, ne. Desa. Ja. Kaj pa ti si počela? A sem bila poredna? Včer. Včer. Včeri?
Kaj smo včeraj počela? Noč. To ste videli zraven Ljubljanice. A ja, joj, pa ne, da ste me videli ribe loviti. Mi je hoj smo izrihtal dovolilenco. On ne more izrihtal dovolilenco, vidite za svojo mamo, ne? Ja. To je res. Na svidenje. Na svidenje, hvala, gospod Zoki. A viš, ja, Janković nas je poklical, ne? Mislim, Marija. Postajamo srednji medij, ne? Ja, srednji medij. Imel hoj sprav. Imel? Imel hoj sprav. Pri motorki smo ostali. Ja, motorka. Točno. Kje je zdaj ta motorka? Motorka. Skratka, če slučajno ne vžge, rabimo svečko eno. Okay. Pa če bomo preveč gnali, malo mešance mogoče. Če imate kje. Sam pogledaj, če imaš, nam da je kurblo sam zaradi tega. Ja, ja, nekje je tle od zadnji. Okay. Sem rekel, ne? A sem lahko da full monitor, mečko in več, če je možno. Ne, ne vžge. Ne. Super. To je par kubikov zdaj le v parih minutah, ne? Jo, nevreten. Čak, kuk je zdaj. Ups! Rešeni smo. Aj, koncert, kaj? Viš, koliko ljudi v vojski nima izpita za motorko? Viš, kaj bi užlet, ne? A rabaš izpit za motorko? Ja, kaj bi užlet takrat, ne? Noben nima izpita za motorko, da bi lahko rezali. Ne gasilci, ne to, ne? A res? Ja. Ja, no, vsej ta, to, kar sem jaz zdaj le zaigral na motorko, je v bistvu iz albuma, ki sem ga posnel, naslov albuma je že let 2014. To je prav iz tega albuma, ta komad. Aha. Ja, ja. Je pa to naslov, pač, ta prvi komad naslov je Štilerca, ne, ampak cel album je pa v okviru, mislim, se dogaja v tem duhu že let 2014. Tako da sem prav, to je, da račem, diplomsko nalogo naredil, ker sem študiral na Akademiji za glasbo v Zagrebu. Nisem slišal, a si mogoče slišal, da bi, mogoče razmišljal, da bi skomercializiral ta komad, da bi šel neki motorka polka, neki to bela, veš, v to... O, motorka polka pa imamo. Motorka polka, tudi, obstaja, ja. Obstaja ta komad. Se obstaja ta komad, ja. Veda. Polka, motorka. Ampak ja. To smo bolj za nemški, švicarski, avstrijski trg delali, veš. Slovenci, ne, mislim, vse imajo to radi, ampak se mi zdi, da... Motil jih je nekaj preveč v duru, ja. Pa to, ja, kar ja. Ni mol. Jaz to pa slišam. Jaz sedim to, če še kakšen vprašanje za našo mačko, recimo od vaših osebnosti, ne vem, gospod Kučan, gospod Rupel, ne vem, ali pa tudi ne. Pa bi mogoče gospoda Rupla še. Gospoda Rupla, mislim, on je zelo radoveden človek, gospod Rupel, ja, že. Če bo jaz se vprašal, gospod Mačko, bi vprašal sledeče, koliko bo v času krize, v času epidemije, po koliko se bo prodajala steklenica Dom Perignona, se pravi, ali bo šlo kaj, cena bo varirala, gor, dol, skratka, bo cene kot Jurija 200, no, to me zanima. Steklenica česa? Dom Perignona. A ja, Dom Perignona, ja. A če se bo, če bo... Vidite, kakšen bo cena na trgu. Je to... Ja. To bo zelo variral, ne? Ja. Ja, ja. Variral na kaj? Dom Perignon bo še vedno tam okoli 500 evrov. Ja. Flaša, ampak ja. Oni bojo zdaj neke podvrste tudi delali, ja. Ki bojo pa cenejše, ne? Ne, se mene te draže zanimajo. Mene draže zanimajo, ne cenejše. Mojco Pokreculjo bo recimo sam 20 evrov, ne? Aha, ja, ja. To se me zanima. Ali pa, pa tis nad Jurija, no? Ali pa dom za starejše občane bo tudi, ne bo to gre. A bo kakšna flaša nad Jurija? Nad Jurija, to me zanima. Ejoj.
Ja, pa se to velik flaš na Djurja je rekla. Ja, kjer je? Sam ne pa Dom Perignon. Aha, ja, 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 to se, to ja. So pol tiste, veš, ja. Je rekla, pa jete na internet pogledati. A, no, to pa ni slaba ideja. Ja. To je pa zaupanja vredna zadeva, tale mačka. Uf. Ja. Veste, kaj meni je ene napovedala zdaj že peto poroko. Kako pa, da si mi je toliko na alkohol spoznata? To je splošna razgledanost. A mi dva? Ja, vija z Ruplom. Se ne, se če ne me ne bi to spraševal, najbrž ne. Ne, se pa itak sploh ne. Sploh ne znam izgovor, Dom Perignon. Jaz sem sam alkohol, da ne zaide v moja usta, niti počučajno. Ali pa cigareti, isto, groza. Mislim, jaz se z alkoholom razkužujem, no, zdaj, kaj je to obdobje. Ja, seveda, to pa ja. Normalno, ne. Sem imam alkohol, sem za goste. Mi ga nekaj konzumiramo pri nas doma. Mislim, da imam jaz alergijo. Jaz sploh ne razumem, zakaj kdo pije. Jaz, če spijem pol litra šnopca, se mi vrtet začne. Imam alergijo. A res. Ja, to je alergija, ena šnops, ja. Kaj pa če liter? Mi pa uteče desen uč in pa ne morem gledati na njega. Sam mi žim, če ga liter. Meni pa bo nikoli jasno, zakaj recimo na cigaretih imaš opozorila, ne, ker je prej zvezdana, ne, kadilci umirajo mlajši pa to, ne. Zakaj nimaš ti na alkoholu tudi gor te slike zdaj, ki so pa opozorila, da se lahko z avtom zaletiš pa... Ja, to je dobro vprašanje, pa mož, ženo, ker jaz res ne pijem, ampak enkrat sem slučajno malo spila in veš, kaj sem jaz govorila, sem bila pa nevidna. Kaj? Pa res. Ja, nevidna sem bila in odporna na metke. Kaj? Ja, tako da to stranski učinki so grozni, zdi se pa zdaj od naših ljubih gledalcev. Upam, da ste zdržali do britkega konca in mi se vidimo... 2. aprila, ja, 2. aprila bom spet v vaši družbi in Lukas tudi in gostja presenečenja. Drugi ker so mi učitelj, da same moške vabim za goste, bo kve zakaj. Ampak v redu, ja, lahko noč vsem. Se pravi, hvala ti lahko. Hvala, hvala vama. 2. april, to je 2 dni pred obletnico vesolja, ne? In 2 dni pred obletnico jo bomo tudi praznovali, ja.